Danes sta za vas kuharja Klemen in Klara pripravila pice iz drožij z sestavinami za pice. Wow. Poleg tega jaz želim danes v oni peči testirati, kako se kaj obnese praženje, tako da bomo delali marinirati tempe zelenjavo. Torej v peči za pice, ne boš pekla pice. Ja. Cool. Moja ideja je bila krompirček, se mi zdi. In jaz želim sprobati tudi danes flatbread, kako se obnese. Torej delali bomo pita bread na tak mediteranski način. In zadnji recept bodo pa palačinke. Z čokoladico. Gremo, akcija. Ja, še pečen brie. In gremo na kuhanje. Začnimo naše kuhanje kar v kuhinji, kjer sem pripravila testo za ploščate kruhke. Recept vam bom dala kar na ekran, v bistvu priprava je pa čisto enostavna. Najprej mičkenu sladkorja, vode in moke z kvasom naredimo kvasec, potem dodamo preostalo moko, mičkenu premešamo, pustimo, potem pa dodamo še sojino olivno olje. In na to pregnetemo. Ni treba gnesti tako 10 minut, jaz sem gnetla nekje 2-3 minute in je bilo čisto dovolj. In potem, evo, tu je naša bunkica že na samem prizorišču dogajanja. Testo sem potem razdelila na 8 delov in iz teh koščkov sem potem oblikovala tudi 8 bunkic. Pustila sem jih na strani za nekaj časa, kar vam svetujem je to, da jih pokrite z nečem, jaz jih nisem in je bil potem problem, ker je nastala taka skorica, ker ni bila optimalna. Tako da definitivno idejte v neko posodo ali pa karkoli. Potem sem vsako bunkico sploščila in naredila tak flatbread. Zdaj ugotovila sem, da je dobro, če ni pretenko, pa tudi, da ni predebelo. In na ta način se potem naš flatbread ful lepo dvigne v pečici. To je bilo res luštno opazovati. Jaz sem si ga zamislila z humusom, rdečo čebulico, mičkeno narezane rdeče vložene paprike. Potem sem rekla, kva če bi dal mi še malo artičok gor, a ne? In dobra izbira je bila, ker so ful pasale. Feta ser je opcijski, če želite ta kruhek ohraniti veganski, ampak jaz obožujem feta ser, tako sem ga dodala in pa še domač peteršilček. Za piko na i pa sem dodala še zatar. Zatar je mešanica začimb iz Bližnjega vzhoda. In pa še en nasvet, malo kruhke pred peko poškropite z vodo, da bodo lepš se dvigali. Tukaj je bil navdušen, da se kruh dviguje. Vidno se je. Pa ful se opravičujem, ker mi na začetku mikrofon ni delal, tlele sva s Klemenom testirala in ocenjevala. Klemen je dal pita breadu oceno 7,5, jaz pa 8,5. Ma se mi zdi, mu je pol postajal vse boljši. Torej, cel kos brija sem zavila v eno bunkico od flatbreada in pa not sem 2 stroka česna narezanega za pičla. In potem je šel tu v pečico. Mislim, da okrog 250 stopinj se je pekla ene 20 minut. Kaj je piknik? Bi imel feta sera? Zaenkrat gre peka fenomenalno. Zdaj se je šel Klemen malo odpočiniti, medtem ko je brie v pečici in ko me čakam, da dipa malo pita breada noter. Zgledalo je fenomenalno, tudi testu se je ful lepo obneslo. Tako da evo, tole je bil končni rezultat. Jaz sem sfiniširala vse skupaj z mičkeno pistacijami in pa pokapala z medom, pa so pa noter dipala flatbread kruhke. Tudi tukaj še vedno, nažalost, mikrofon ni bil pravilno vklopljen, tako da vam lahko dam sem kratek recap. Klemenova ocena je bila 9 in moja ocena je bila 9,5. Vsekakor odlično, ampak naslednjič bi želela uporabiti bolj kvaliteten brie.
Če ste gledali najin prvi video, ko sva testirala oni pečico, je Klemen delal hlebčke iz droži, ki so malo preveč vzhajali, ampak on je pogumen, tako da se je odločil še enkrat delati po istem receptu. Zdaj, ta recept je kompleksen in dolg, prav tako pa ni najin recept, tako da bom ta recept, kako narediti testo za pice iz droži, bom polinkala spodaj. Pri peki pic je pa pomembno tudi to, da je temperatura ful visoka, tako da tle je bilo veliko bolj treba spremljati temperaturo in jo ohranjati konstantno. Potem se je pa Klemen kar lotil raztegovanja naših pic. Zdaj testo je ratalo fenomenalno, od dodatkov smo imela pa paradižnikovo omako, potem so pa na pice dajala različno, ali mozzarelo, ali smo imela grana padana ser, navaden ser, domača bazilika, potem Klemen vedno da rad malo oljčnega olja in podobno. Igrala sva se pa tudi z drugimi dodatki, recimo ta je z navadnim serom, pa drobnjake dal Klemen gor. Uporabila sva tudi jurčke, ki mi jih je en dan prej mami dala, na enih je bil pršut in tako naprej. Evo, obljubil sem vam, da vam več povem o pečici. S Klaro imava od Onija Fira ali Fira pečico. Zelo je mehna, se pravi značilna je, ali pa zakaj jo dobro zbrati. Mehna je, kompaktna, na naravno gorivo ima to pelete lesene 100%. No, moj izum je pa, da pelete tukaj sušiš, zato ker če niso povsem suhi, se tam ne dogaja pravilno izgorevanje in pol tudi pico pravilno ne spečeš. Tako da bolj, ko imaš suhe pelete, boljši ogenj noter ustvariš in boljšo pico ven dobiš. Vas zanima, kje dobite pečico? Pri nama ne, ker medva najine ne damo. Imate jih pa na voljo v žarovnijah, žarovnije.si. Si pogledajte spletno trgovino pa si izberite. Ocena? 8,7. Bi rekla 9. Kot veste, imamo Slovenci zelo radi krompir, tako da jaz sem ful želela stestirati v tejle oni pečici še krompirček, kako se bo spekel, in tale lita železna ponovo po mojem dobrega ste. Temperatura je okrog 300, pa da vidimo, kako bo šlo, ker nismo še nikoli krompir noter pekli. Zdaj ta krompirček. Worth it. Krompir je več kot uspel. Zame čista desetka, res nič ne bi spremenila. Sploh za tatarsko omako. Sorry. Zdrav. Kot ste videli pri picah, moramo res ful bolj bazati, da je temperatura skus visoka, da je konstantna in tako. Pri takih stvareh, kot je krompir, je pa ful fajn, ker recimo imela sva nehala pice peči in potem sem krompir dala v pečico in sem ga pustila. Vmes sem enkrat naložila, je malo zahajcalo, da ga je lepo zapalilo in top. Ja, ne. Ocena? Tu je 11. Ja, ne? Ja. Wow. Česen, krompir, mejo,
Kisle kumarice. A ja? Jaz obožujem tempe, za vse tiste, ki ne veste, kaj tempe je. Gre za en tak fermentiran produkt iz ponavadi sojinih zrn. Iz Indonezije prihaja. Jaz sem tle imela še nekaj zelenjave z mamičnega vrta, ki sem jo naseklala in potem sem se odločila vse to marinirati. Marinirala sem torej tempe, koromač, mlado čebulo, dodala sem oljčno olje, sojino omako in pa mičkeno limoninega soka. Vse skupaj sem pa začinila s tole začimno mešanico, ki vem, da je drugače bolj za meso, ampak ima noter rjev sladkor in sem hotela se malo vse skupaj karamelizira, ko se bo peklo. Šiki. Evo. Tu, spetala. Ja, sej. Mami! Kaj? Daj piknika pokličite. Ja, jih bomo pa pogreli. In boste vse dobili za probati. Kaj tu? Oni. Čakaj, boš šel ti malo bolj v senčo. Ja, se bojite, da bi v drugi sesti videli? Evo. Imamo. Bom še enega probal. Ima v lice in noter vidimo za prazne žlice. Ful po mojem okusu, ampak je. Ima to dobre stvari, ampak ni nekaj, kar bi hotel zelo. Meni se zdi, da ne paše v ta sklop hrane. Po nekem rižu, pa malo je slanut, tako da. Ja. Ampak je dobro ratano. Jaz dam oceno 8,5. A vadi? 7,1. Tarska zraven paše. Res dobro. Okusno. Navijalke. Imam timing za ujeti. A to je za palačinke, Lahko. za naravo. Naprimer, če bi hotel palačinke peč, koliko prej bi mogel to pečičko začeti segrevati? 15 minut. Jaz ne znam več kuhati. Kaj ne? Zdaj so moderni, res vse sorte, pa zviješ, pa ne gre nič ven. Še unga prej noter. Pa hrusta. Unga prej noter enkrat. Je pa kaj, iz katere moke? Če nam noge Izbele, navadno. Malo drožije noter, malo tega. Zvijale so kar... Hrusta! Pa je dober. Hrusta, Klemen! Dobro si naredil. Vala. Nedeljsko. Za uho... Nedeljsko. Za uhosto pa za ob... Kaj, tudi po televiziji vidiš zdaj, ki imajo takole rožaste srajce moški. On je zdaj bo na televiziji. Ti povem, prej moglo biti vse, zdaj pa ne, zdaj pa so takole. Ko sem bila jaz v Mehiki, so na ulici prodajali markesite. Markesite so bile palačinke, ki so bili že skoraj vafli, take ful hrustljave. In lahko si seveda zbral različne nadeve, ampak najbolj popularen nadev je bil pa Nutella in ser. In kakor čudno se tu sliši, je bilo tudi ful dober. Zdaj je Klemen naredil te palačinke v oni pečici, ki so čisto podobne markesitam, ker so ful hrustljave. Tako da evo Nutello, dajmo še ser gor. Dobro, lahko bi dala več sera. Ač pa ful dober. Moja ocena za te palačinke je 100 od 10. Kaj pa ti, Klemen, bi rekel? 10. Ko evo?
za srce. Evo, pa smo prišli do konca. Ja, do konca smo prišli. Meni je bil današnji dan tako fenomenalen, da vam ne znam povedati. Sicer zdaj sem že precej utrujena, mislim, da tudi Klemen, ne, ti. Mislim, ponovadi eno večerjo človek poje ali pa eno kosilo na dan, ne da smo kao 5. Ja. Res se mi zdi, sva si tako kot ponovadi zadala malo veliko jedi, ampak na koncu je ful dobro odnesel, da sva vse to testirala in pač tudi vam bo po mojem uporabno, če boste razmišljali o takih peči. Najlepše mi je bilo pa to, da so naju prišli obiskat pač stari starši in moja mati. Smo jih počastili. Pač ja, zdi se mi tako, to, kar medva kuhava, je nama že kar standard. Kva bomo za kosilo, ja, malo tempe, a bomo z malo koromača. Ali pa ne, veš, kaj mislim? In pol tu daš zaprobati nekomu, ki ti je tukaj blizu, pa hkrati sploh ne je take hrane in se mi zdi, so ful začutili. Pač in to kuk sva z veseljem to pripravila in tako, da jim je bilo nekaj posebnega in ful dobrega in je bilo tako pač ful nekaj nice. Pa še to, ne, na taki lepi lokaciji, tako da ja. Ja. Zanima me odziv, pač kva ljudem pač taka hrana, kaj pomeni, ali pa kva jim je všeč, kva sovražijo, kva... Tako da napišite, ne, v komentar. 3 do 5 po moje rabiš peč, da jo res tako spoznaš. Ko prijatelja, ne moraš prvi dan že Mogoče ne prvi dan je že pico za 100 ljudi peč. Ja. Ne, in pač tako se spoznavaš pa to, ne. Kul je dober karakter, ko pa ti si z njo kolegica. Mislim, ja, saj ste videli najbolj, da Klemen bolj prevzema ta del peke, jaz pa bolj tudi od zadaj vse, pač sem imela par jedi, danes so bile one moje avtorske, ampak vsem si večinoma tisto pečico delal. Tako da, ja, jaz se priporočam, mislim, dobro se spečeno, pa toliko raznolike hrane, res ni samo pica, oven. Zahvalila bi se ful žarovnijam, da so sponzorirali, zdaj že v bistvu 3. video. Tako da vsi, ki ste navdušenci nad kakšnimi žar stvarmi, definitivno jih počakajte. Delavnice imajo, jaz sem na eni že bil in tam te še bolj zamika. Ta vibe, ne? Ja, kako pač kar... Jaz nisem verjel, da lahko v to kratkem času, pač da ti bo nekdo kar razložil, da se da pico dobro peč, pa tako na predvidljiv način, v smislu, da je sosledje nekih dogodkov, ki se jih da opisati, pa tako, ja. Sicer jaz nisem še po tistem receptu delal, ampak tam sem pač dobil motivacijo za nova raziskovanja. Tako, lepo se imejte. Čau! Torej, najprej jaz popražim sezam, skoraj nikoli ne kupim tahinija in ga dodam v multipraktik. Zdaj, multipraktik bi rabil 100 let, da bi tu spremenil v tahini, tako da jaz vedno vmes dodam še mičkeno vodo, čičerike in sezam se spremeni v ful lepo pasto. Nato sem dodala še sok pol limone, 2-3 česenčke, odvisno od vašega okusa, oljčno olje, 1-3 žlice in pa odsejano čičeriko. Kar sem pogosto opazila, da je ta napaka, da ljudje delajo humus ful preveč na suhu. Mi v bistvu želimo, da je malenkost bolj redek, ko ga blendamo, ker potem, ko ga bomo dali v hladilnik, se bo itak ful zgostil. Tako da jaz ponovadi dodam še malo čičerikine vode. Tukaj sem še solila, pa dodala mičkeno kumine, da doda tisti okus. In potem sem kar nekaj časa blendala, da sem dobila kremasto konsistenco. Ne pozabiti na koncu vašega humusa probati in mu dodati kaj, če je potrebno. Tale je bil fenomenalen in tako je šel tudi z nami na piknik.